Živijo, sem Ana Posnovnik, poznate me predvsem iz resničnostnega šova Sanski moški. Poznate me pa seveda tudi po moji uspešni platformi OnlyFans. To je mogoče vzvišenost. Kar bom čist uvrgla, oziroma vse tudi ljudje, ki me poznajo, vejo, da sem daleč, daleč od vzvišenosti, kakor ne gledam na sebe kot na neki več, se pa cenim, to pa je res. Potem pripisujejo mi tudi, da ne znam delati, da ne hodim v službo, ker ne znam delati. Ampak ni res, jaz imam pri svojih 24 letih že 4 leta delovne dobe, nekaj takega, resne zaposlitve, pač in v trgovini, in v proizvodni, pa še kaj bi se lahko najdlo. Je pa dejstvo, da sem se znašla. Zelo rada pomagam. Ne maram hinavščine, tako da tudi sama nisem hinavska, povem v obraz. To se je takrat videlo tudi v šovu, recimo. Sem odprta. Odprta za pogovore, odprta za razne tabu teme, ko so zdaj. Se mi zdi, da bi marsikdo lahko bil tak, da bi bili ljudje lahko malo bolj prijazni. Jaz svoje platforme, OnlyFans platforme, ne štejem v porno industrijo. Ker se mi erotika in pornografija zdita čist dva različna pojma, kar ljudje ponavadi mešajo. Pornografija je nekaj, erotika je nekaj drugega in mislim, da nisem del pornografije. Jaz sem to naredila iz čistega dolgega časa. Zaradi tega, ker sem pač prepričana, da moje fotografije, ki jih jaz naredim, morajo biti cenjene in ne boste jih dobili zastojn in ne, fotograf ne bo delo zastojn. Plačam fotografo, plačam sebi za svoje delo in pač v bistvu je to, da sem sledila svojim sanjam. Jaz sem si želela biti model, želela sem se slikati, vedela sem, da imam talent v tem, ker se s tem ukvarjam že od srednje šole, da sem bila vedno model, vedno so me slikali, imela sem par fotografov, ko smo delali res dobre slike. Na Instagramu so bile moje slike res med najbolj lajkanimi na nekimi stranmi. In potem sem se res odločila pač, zakaj bi to rabil kdo gledati zastojn. Prvo malo šokirane, ampak potem sem rekla, čaki, ko boš ti videla moj bančni račun, boš videla, da to pač se res plača. Komentiraj pod komentar, kakšna bi bila tvoja reakcija, če bi tvoja najboljša prijateljica naredila OnlyFans profil? Pridi, Dior. Pridi. Ne pridi. Bravo. Ja, $40 imam naročnine, pol pa imam seveda tudi druge cene, ko so pač, ko si enkrat naročen. Če hočeš videti več vsebine, pač je doplačilo. Ne? In pač tudi vse sama pač ocenim, koliko je kaj vredno. €300 na eno sliko. Kaj je bilo pač enemu zelo všeč. Tam od 150 do 200 naročnikov mesečno imam. Kažem točno to, kar želim in točno to, kar se meni zdi estetsko in lepo. Tako da, na mojem profilu v bistvu so slike mene, kaki erotični posnetki. Slike so seveda avtorsko zaščitene in te slike se lahko vidi in se jih gleda samo na mojem OnlyFans profilu. Uh,
Naredila sem ga že z Katajo. Naredila pa bi ga, v bistvu bi ga res rada naredila mogoče z Pijo. Gavrič. Z Katajo sva še vedno pač na vezi, v kontaktu. Planirava marsikako že vročo vsebino že naprej. Morava se sam še ujet, ampak na najinih profilih je pa že se najde najna vsebina, tako da in na njenem in na mojem je, so najne skupne slike in tudi posnetki. Nikoli ni bila težava OnlyFans, do zdaj ne. Vsem sem to povedala že v samem štartu. Noben ni imel nobenih kompleksov glede tega, ker ko jaz pač razložim situacijo, kak pa kaj je, vsak pač razume, mogoče me na prvo žogo moški vzamejo za lahko. To je pač, to je neka taka stvar, ko je glede OnlyFansa, ko se mogoče nisem zavedala toliko, ker jaz sem vedela, kdo sem, kaj sem, kak je moj način življenja. Da sem slišala oziroma so mi povedali, da zaradi tega, kar delam, so me vzeli za lahko, za punco, ki služi denar svojim telesom, za eno navadno punco, ki pač jo lahko dobiš takle. Ampak vsak fant, ko je pač pristopil k meni končno, ko je mislil, da me bo dobil takle, me je zelo težko dobil, tako da zato jaz mislim tudi, da imam ogromno nekih moških, ko me ne marajo najbolj, zato ker sem jim uničila ego. Po moje bi imela najboljšo učiteljico. Če bi si hčerka hotela moja narediti OnlyFans, bi jo uvedla v tom. Bi ji povedala, kako se to dela. Samo po moje, ko bom jaz že toliko stara, pa ko bom imela otroke, OnlyFansa že zdavni ne bo več. Hvala, ker si ostal z nami do konca tega videa. Ne pozabi lajkat, komentirati in seveda subscribe-at. Vaša Anči, ima vas rada.